Dobro jutro, ponovno sem na mojem prostoru, kjer poslušam reko, mati reko in me uči raznih modrosti. Tudi danes mi je zaupala eno modrost, ki bi jo sem začutil, da bi jo rad delil z vami. In sicer svetost reke. Vsaka reka je sveta. Zakaj? Zato, ker je to voda. In voda sestavlja naše telo, enako kot zrak, enako kot ogenj. To se pravi, vsi ti elementi, ki so v naravi, so v nas. In brez vode mi ne moremo preživeti. In zato je vsaka reka in vsaka voda je sveta. In si zasluži tako spoštovanje. In včeraj sem bil recimo tam v Ljubljani in je tekla tista Sava mimo in sem mislil, koliko ljudi zares gre mimo te vode, pa izkaže eno spoštovanje, pa zahvalo za to, da je tam ta reka, za to, da je tam ta voda in jo spozna kot eno živo bitje, ki ima svoje življenje in je treba spoštovati. Tako kot ima žival svoje življenje, ima človek svoje življenje, ki smo se ga nekako... Življenje človeka smo se naučili spoštovati, ker je uzakonjeno, da je kriminalno dejanje, če nekoga ubiješ. Pri živalih še ni čisto tako, ne. Kje so šele ostale stvari, ampak voda je isto kot človek, isto ima življenje kot človek, isto ima življenje kot žival. In voda je živo bitje in to šumenje, ko slište od zadnje, ne, zato se pa zdaj v bistvu tiče tega sporočila. To šumenje, ki ga slište od zadnje, je način izražanja reke. Tako kot imamo mi govor način izražanja, ali pa da rišemo, imamo način izražanja, je način izražanja reke ta šum, pa ti valovi, ki jih dejansko dela po površini. In s tem tudi ustvarja eno posebno vibracijo. In ko smo mi zraven tak reke nas sprosti, zato ker je to tak enoznačen zvok, lahko bi rekli tudi sveta, neka sveti zvok, sveta vibracija, nas sprosti in ustvarja neko posebno vibracijo. Zato reke, kaj se zgodi, ko reko je zajezimo in zakaj tega ne bi smeli narediti? Ok, če je to nek mali jez, ok, ne, ampak če so to pa veliki jezovi za elektrarne, pa dejansko, kaj se zgodi? Reko jo utišamo, jo ubijemo, ubijemo njen glas. Tako kot lahko človeku ubijemo glas ali pa otroku ubijemo glas, ko je cel vesel, pa mu rečemo, zdaj pa bo tih ali pa ga damo v šolo, kjer ga itak popolnoma zmanipulirajo, ne? In potem on je samo tih in sam še posluša in nič ne upa reč, ne? In to se zgodi z reko, ko jo zajezimo. Ko mi reko zajezimo, ne more več govoriti, vzamemo je življenje. In je v bistvu kot neka mrtva reka, ki teče na nek način, ne? In to se je recimo zgodil v moji vasi, zraven moje vasi, kjer jaz izviram v Posavju, kjer so naredili te posavske elektrarne, in so zajezili dejansko od zidanega mosta do dol do Krškega so zajezili in reka dejansko stoji. Ni več tega žuborenja, ni več tega življenja, ni več teh valov dejansko, s katerimi se reka igra. To je način izraženja reke, to je igra reke in ta zvok, ki ga proizvaja, je v bistvu kot govor, ne. In ko ti narediš jez, to vzameš in reka v bistvu umre. Ampak ne samo, da reka umre, umre tudi življenje v ljudeh, ki živijo ob reki. In življenje se spremeni zavedno, ko mi postavimo jez. Da ne govorimo, bi rekel, o nekih drugih vidikih, da ribe ne morejo migrirati potem po reki, kar je pomembno za razmnoževanje, pa za življenje tudi rib. Ampak, če govorimo čisto o reki, ne more več komunicirati, ne more več govoriti, ne more še več igrati, ampak sam stoji še. To je znak v bistvu res enega nerazumevanja, pa nečutenja našega okolja, okoli nas in spoštovanja te vode, te reke, kot nekaj res svetega, kot našo mati, tako kot je zemlja, naša mati je voda, naša mati, ki nam daje življenje. Na tak način, da jo pijemo vsak dan, da jo zaužijemo prek rastlin, ki jih pojemo. Pa tudi, v bistvu, večina našega telesa je voda. Ne? In zato je voda ena taka
sveta stvar in tudi reka je tak sveta stvar. In probite se kdaj povezati z njo, ali pa jo malo pozvati, pa se samo usedeti, pa samo poslušati, kaj vas ima zapovedati. Dobili boste kar ene misli, kar ene ideje, ampak to prihaja od reke, ko jih zares prisluhnete. Ne? In še enkrat, reka ima svoj glas z tem žuborenjem, z temi valovi, ki jih proizvaja, ko pa jo zajezimo, jo pa v bistvu utišamo. Ne? Tako kot so utišali pa zajezili ameriške indijance v rezervate, ki so bili dejansko z duhovno zelo napredni ljudje, so jih dali v en kot, kako damo živali danes v neke hleve, v neke ograje, jih omejimo in vzamemo življenje. Ne? Ampak, ko mi to naredimo drugim bitjem, vključno z vodo, to naredimo vse. Zato, ker vse je med sabo povezano. Čisto vse je med sabo povezano in vse, kar mi naredimo znotri, zuni nekomu na vzven, tudi v končni fazi drevesu, rastlino. Če to ne naredimo s spoštovanjem, pa če to ne naredimo z ljubeznjo, to vpliva tudi na nas. In zato imamo mi danes v svetu toliko enih težav, toliko enih depresij, toliko enih anksioznosti, ker nimamo povezave z zunanjim okoljem in ker ga ne spoštujemo. In zato tudi potem vsi ti strahovi in vsa ta v bistvu nesnaga je v naših telesih. In ko se mi zaenkrat zares povežemo s tem našim okoljem, ko vidimo, koliko je to ena sveta stvar, zato ker nam res daje življenje, to je življenje, ne? In da je vse med seboj, čisto vse povezano. Ne? In da mi kot oseba so nas v bistvu skozi indoktrinacijo pa skozi sistem družbeni, šolski, ekonomski, so nas odklopili iz te povezave. In ti ne odraščaš v zavedanju, ok, vse je med sabo povezano. Kar naredim jaz, vpliva na vse. Ne? Da jaz kot posameznik imam moč, lahko nekaj naredim in sicer tako, da sebe spremenim. In ko sebe spremenim, se avtomatsko začne spreminjati okolje okoli mene. In to je, to so stara ljudstva zelo dobro poznala, ker so bila povezana z naravo in so čutila to povezavo, ne samo vse narave med seboj, pa povezave človeka z naravo. In vse to, kar vsak posameznik naredi v svojem življenju, vpliva na celoto. Ne? In zato reka je ena taka povezava, ena taka močna točka, ki jo lahko vsak, bi rekel, prinese v svoje življenje. Stik z naravo, stik z reko, spoštovanje, hvaležnost, ljubezen do vseh teh elementov, do vse te narave, ki nam rojeva vsak dan, tako hrano, kot zrak, kot svetlobo, zelo bo sonce ušel, kot luno, ki uravnava vse te vodne tokove, tudi tokove vodne v človeku. In ko mi enkrat izrazimo hvaležno, se povežemo z drevesi, z rastlinami, živalmi, z celotno zemljo, dobimo to ljubezen tudi nazaj in čeprav se nič, bi rekel, materialnega ne spremeni v našem življenju. Se spremeni nekaj v naši duši in drugače dojemamo življenje. Bolj smo srečni, bolj zadovoljni. Evo, in to je moje sporočilo za danes. Jaz sem bil sam prevodnik. Upam, da sem dobro prevedel, ampak v bistvu v resnici so pa govorili kamni, je govorila trava, je govorila reka, je govorila narava, je govorila luna, ki je za mano nekje, pa je govorilo sonce, ki vzhaja. Jaz sem vam sam povedal, govoril nisem jaz sem vam sam povedal. Tako da, upam, da ste kaj dobrega odnesli, pa da bi mi zbudili kako iskro v vašem srcu. Lepo bodte, pa srečno, pa čudovit dan.